razpolago, me je Primož zelo dobro presenetil s fokusom RS, ampak danes smo spet pri Fordu in danes nas razvajajo s prav posebno floto avtomobilov tukaj za nama. Ja, zdaj naj čaka še tiskovna konferenca, pa bo pa zbrala enega ali pa dva od teh. Upam, da najprej tega ta modrega, pa še tisto sivo ali pa rdečo Fiesta, vse je vse eno, ampak glavno dobiva tega 5.0 Mustanga. Takole, konferenca je minila zelo hiter, zdaj pa je čas, da si zbereva prvi avto. In ker moje dame prednost, bo najprej zbrala Fiesto, pa se bo pa probala dokopati še do Mustanga 5.0. Zdaj pa akcija, jaz se že veselim. Ok, na zunji lahko rečem, da zveni zelo dobro, pa na vznoter so tele sedeži res veliko boljši kot prejšnji. Hudo. Pa tale najna ima še panoramsko streho, kar je pa še malo večji luksus. Kaj je novega? To, kar smo zmeri rabili, to je 5 vrat, ima aktivni izpušni sistem, kar pomeni, da poka. In pod loadom zveni nekaj takole. Ste mislili, da je motor ostal isti temu nitko? Pod pokrovom se skriva nov 1,5-litrski EcoBoost in to samo s 3 valji. Glaven catch je pa to, da ob mirni vožnji se izklop še 3. val, tako da v bistvu, kadar voste tako mirno, voste samo na 2 valja. Zdaj, a je to dobro, a je to slabo, rekli so nam, da ta val se vklapla pa izklapla samega ena. Zelo hiter, v bistvu. Pa je pa res, da je večinoma na avtocestah, ne? Ja, tako, oziroma takrat, ko je hitrost konstantna. Kaj je tle prednost? To, da pač avto porabi veliko manj goriva. Kar pa pri takih avtih sploh ni toliko slabo, a ne? Ampak, danes ga midva nimava na testu zato, ker bi najo zanimali, koliko malo porabi, ampak koliko dobro se pele. V bistvu ni test, ampak je čist kratka predstavitev, ampak... Prva stvar, ki meni tle res pade v oči, so te sedeži. Jaz se res dobro počutim na njih. Dejansko me držijo tukaj noter, kot klopa. A ja, se rekel, da ima 200 konjev? Ne, tega mi nisem povedal. Ja, ta Fiesta je v bistvu najmočnejša produkcijska Fiesta do danes. Kar 200 konjev, kar pa res, za tak avto je povsem dovolj. Meni se zdi, da v bistvu s temi mini hot hatchi grejo čist previsoko številke. Meni se zdi teh 200 konjev vrh glave, ker v bistvu je point tega avta, da ti z njim uživaš na cesti, ne pa da v parih sekundah presežeš vse možne omejitve in je pol zadeva tudi malo nevarn. Najboljši kompromis je zvok, pa detaljih mali stril. Tako, ja. Ampak ne rabiš teh 200 konjev. Vse ostalo je pa dejansko v vozni dinamiki, kar pa vemo, da pri Fordu ni nobena tuja stvar, ne, pač že dolg blestijo v tem in meni se zdi, da tudi v tej Fiesti ni nič drugače. Še zmer je tukaj 6-stopenski ročni menjalnik, kako se ti zdi? Super, je res fantastično. Natančen. Pa tudi, če sem v avtu, po moje, še ne 5 minut, res, tako fajn se drži. Zdaj pa, če gremo naprej k ceni, a ne. Res, da se je ta avto kar konkretno podražal, zdaj jo dobiste v bistvu za dobrih 24 tisoč evrov. Kar je velik, dajmo reči, je velik, ampak moramo pa povedati, da ta avto zdaj po novem pride močno, močno opremljen. Serijsko dobite že en kup enih asistenc, ki jih prej ta avto sploh ni poznal. Potem Bang & Olufsen zvočni sistem je serijsko v tem avtu. Platišča. Ta avto ima zdaj tudi 3 ekskluzivne barve, ki so rezervirane samo za Fiesto ST. Poleg vsega tega je pa na voljo še dodaten performance paket za slabih 800 evrov, ki vam pa doda tudi launch control, sprednjo zaporo diferenciala, ki kar močno pripomore k vožnji. Pa kaj še?
ne vem, tretjo stvar sem pa pozabil, ampak v glavnem... Dobar si ti, samo živaš v vožnji. V glavnem, pejte si pogledati na Fordov cenik, pač opcije več kot dovolj, ampak ta avto, kot sem že rekel, pride že zelo bogato servisko opremljen, tako da pač je vreden tega denarja. Ampak če odmislimo vse te stvari, tist, kar šteje, je pa vožna. A ja, a sem omenila, da ima ta avto zdaj tudi tri možne vozne profile? To se res, ima v bistvu normal, sport, pa ko ima še? Trek, za na dirkaško stezo, ne? In se mi zdi, da v bistvu zdaj je avto dejansko v treh različnih... Povej? Ne moram. Se mi zdi, da ima zdaj avto tri različne osebnosti, ker dejansko... ga vsak način vožnje v bistvu čist prelevi v neki drugega. V normal se pele tako udobno, tudi spuh se zapre, da ni več tako glasen, ampak koga sploh zanima ta vozni profil. Takoj v sport in začne avspoh tudi pokat. To je to. Jaz mislim, da je to trenutno najboljši malček športnim karakterjem na trgu. Zdaj, ta čas, ko sem jaz snemal od odzunje in je Primož vozil in mene, lahko sam rečem, wow, wow, Ford, kaj ste naredili s tem motorjem in s tem izpušnim sistemom, to je pa noro. Trenutno definitivno najboljše zveneč trivalnik, kar so jih vozila. Pa ne, sem trivalnik. Ja, prekraša tudi mrz kater drug, štirivalnik. Definitivno pa je ta avto napredek od svojega predhodnika. Kaj pa tvoji prvi občutki bi imel? Po mojo lahko tako rečem. Jaz se ne bom čudil, če ta avto čez par let kupil. Res, bezvratni, tak. Jaz bom pa sam vesel, če ga boš. Vsem, mi dva sva že zdaj tu poživala. Ja, ampak zdaj naj očaka pa še Mustang in to V8 Mustang, ki je pa itak... sam posete en presežek. Zdaj, če se jaz spomnim malo nazaj, ker sem ide vozila prejšnjo generacijo, je bil avto res super edin, nekaj je manjkal. En malo glasnejši izpušni sistem. Zdaj pa vsi pravijo, da so na tem to zadevo malo izboljšali, tako da jaz se zdaj že veselim. Ampak zvedeli boste pa šele v naslednjem videu, tako da se vidimo v naslednjem vlogu. Pa če še niste subscribali, hitro dejte, ker jutri, tako kot sva rekla, prihaja video od Mustanga.